Sem Milan Petek Livokov, sem pesnik in pisatelj. Prihajam iz Nove Gorice, kjer živim že dobrih 20 let, kjer delam na sodišču kot sodnik. Sicer pa sem rojen na Ptuju, otroštvo in mladost sem preživel v Veliki Nedelji pri Ormožu. Šolo, gimnazijo sem obiskoval na Ptuju, po gimnaziji pa sem odšel v Ljubljano študirati prava in po koncu študija sem se preselil v Novo Gorico. Delo na sodišču je pač delo na sodišču, to je eno delo, drugo delo pa se začenja, ko pridem domov. To pa je literatura, pisanje. S čim se še z drugim ukvarjam? Ukvarjam se še s tekom, sem tekač na dolge proge, pretekel sem že kar precej malih maratonov, tudi enega velikega, pa rad potujem po svetu. Raziskujem dežele, ki se imajo za pohvaliti z svojim kulturnim bogastvom. Prekržaral sem Evropo po dolgem in počez z avtom in precej Azije. Mislim, da je še v Aziji tu in tam kakšna bela lisa, kjer še me ni bilo. Toliko o teh mojih zanimanjih. Drugače pa napisal sem več kot 50 knjig, od tega je nekoliko več od polovice knjig za otroke in za mladino. Med knjigami za odrasle bi posebej omenil roman Ljudje na burji. Zakaj ta roman? Že iz imena je razvidno, da gre za neko zgodbo, ki prihaja s Primorske, namreč tam piha burja. To je roman, ki je poklon Primorcem. Po 20 letih življenja in dela na Primorskem sem ugotovil, da vse tisto, kar sem slišal in zaznal v tistem okolju, da to moram zapisati. Te zgodbe iz časov, ko so se Primorci borili za svoj obstoj pod fašizmom in za obstoj slovenskega jezika na tistem delu, je bilo treba zapisati, kajti drugače bi šlo vse v pozabo. Ta knjiga je tudi bila prevedena v srbski jezik, mislim, da je že doživela tam tudi en lep sprejem. Na koncu koncev, to ni samo knjiga o Primorski, ampak tudi o vseh drugih ljudeh na tistem koncu. Naslov je simboličen, Ljudje na burji, to pomeni, da burja piha in ne samo, da realna burja piha, ampak tudi ljudje, ki se tam znajdejo, pridejo, odidejo. Tisti svet je namreč bil vedno skozi zgodovino na prepihu. Med knjigami za otroke sem že napisal marsikaj, od slikanic do zbirk pravljic, do knjig s serijskimi junaki. En moj serijski junak je Maček Ferdo, ki je že počel marsikaj. Je igral nogomet, med drugim je tudi se boril s strašnim zmajem, šel je v šolo. Iskal pa je tudi že skrivnostni zaklad. Tudi moja prva knjiga, sploh, ki sem jo izdal kot pisatelj, je bila knjiga pravljic, zbirka pravljic iz Pravljičnega vrta, več kot 20 let je že tega, kar je bila izdana, napisana pa še nekaj več. No, kadar jo še vedno vzamem v roke in prebiram, se mi zdi, kot da je bila napisana včeraj. Zgodbe so še vedno sveže in privlačne. No, v zadnjem času pa se ukvarjam predvsem s pisanjem romanov za mladino, za mladostnike, tako od 9 do 14 let, pa tudi za 15, 16, 17 in tako naprej to populacijo. Moj prvi roman za mladino je bil Skrivnost oblačne gore. To je neke vrste mačje pokopališče za mulce. No, tu se prepleta namreč realno z irealnim, z nekim nadnaravnim, tako kot je pač v originalnem mačjem pokopališču. Potem pa je temu sledil še Fant z zlato kitaro, roman, kjer se tudi realnost in fantastika prepletata. Dogaja se na dveh nivojih, tudi časovnih nivojih. V ta roman sem vključil tudi svoje zanimanje za arheologijo in za stare kulture in to povezal. Naslednji roman pa je spet nekaj takega, kjer je močno izražena ta fantastika. To je Pred katastrofo. To je roman, ki je šel letos
v začetku leta, mora bi že nekaj, kakšno leto prej, vendar je ta epidemija vse zavlekla. Tu pa mladi junaki poskušajo rešiti planet Zemljo, ki mu grozi katastrofa. Kakšna katastrofa? Proti njej leti asteroid in to vemo, da je to realna grožnja, to nam znanstveniki o tem kar poročajo. Pred mnogimi milijoni leti so izumrli dinozauri. Jaz mislim, da če bi kaj takega treščilo na Zemljo, bi tudi imelo težke posledice. No, mladi junaki skupaj s časovnim strojem, ki se tudi pojavlja, rešijo ta planet pred to katastrofo. Zgodba je atraktivna, polno je preobratov, dramatična zgodba in polna humorja. No, zgodba pa nam sporoča še to je ta roman pred katastrofo. Zgodba pa nam še sporoča, da če hočemo rešiti ta naš planet, moramo vsi sodelovati, vse države, vsi ljudje na svetu. No, naslednji roman, ki se mi zdi, ki pa je izven, ki pa je realističen, je tako imenovani problemski roman, socialno kritičen, dogaja se v našem času, današnjem, z vsemi problemi, ki jih imamo v tej naši družbi, širši in ožji. Je pa Varuh ptic selivk, mladostnik, se namreč sooča z problemi tako v šoli, kot s svojo družino. Med drugim pa še pomaga enim beguncem, ki pridejo ilegalno v Slovenijo. Pomaga jim, to sta fant in punca, oziroma brat in sestra. Pride do ljubezni in fant je med dilemo, kaj naj napravi. Posluša svoje srce ali pa ravna po predpisih, po zakonih in jih gre prijaviti na policijo. To je to. No, zdaj bi pa nekaj spregovoril o tem romanu, ki se mi zdi nekaj posebnega. To je Pustolovka, na katero sem zelo ponosen. Vedno, kadar sem prebiral pustolovske romane, sem jih hotel tudi sam napisati, vsaj napisati nekaj takega, kot so tiste knjige, ki sem jih prebiral. Kako je prišlo do tega romana oziroma do te zgodbe? Iz kraja, kjer sem živel v otroštvu, sem prinesel razne legende in zgodbe o gradu, ki je izginil, ki se več ne ve, kje je ta grad, pa o zakladu, ki se je v tistem gradu skrival. Tam v Veliki nedelji je namreč tudi en grad, pa ena slikovita cerkev. In ko sem se nekega večera, pravzaprav je bila že noč, vračal iz središča ob Dravi, deževalo je, bil sem na literarnem večeru, bral sem svoje pesmi v nekem pubu, družba je bila vesela, vsi so bili srečni, edino jaz sem bil trezen, ker sem se moral peljati za Novo Gorico, to pa je kar dobrih 250 kilometrov daleč. In na tej poti mi je prišlo na misel, da bi pa se napisal eno pustolovsko zgodbo o iskanju zaklada in uporabil bi te legende iz mojega otroštva. Torej, nekje na pol poti sem že imel junake, tako tista dva brata, mlajšega in starejšega, tudi punco, ki je prišla k njim na počitnice, pa še eno vrano, ki jo je punca prinesla s seboj. To je udomačena vrana, kliče se Pika in ta vrana ima tudi pomembno vlogo v sami zgodbi o iskanju zaklada. Zakaj templjarskega? Templarji so bili tudi v tistem okolju, med drugim bi naj tako zgradili grad na Goričkem, pa tisto znano cerkev Rotundo Veselo. Uporabil sem tole pač templarsko legendo in napisal to knjigo o iskanju zaklada. Knjige seveda so tudi negativci, polno je dramatičnih situacij, je pa zgodba dokaj realna in je to odlično štivo za mladostnike od 9. do 13. leta, morda še kaj več. Da je knjiga tako zanimiva že na pogled, pa seveda gre zasluga odličnemu ilustratorju Igorju Šinkovcu. Njegove ilustracije so izvrstne in že na pogled, ko se pogleda v knjigo in se opazi njegove ilustracije, slikce, vinjete in tako naprej, se vidi, da je ta zgodba res zanimiva, kajti te ilustracije, ki jih je narisal, so okno v zgodbo.
Od takrat, ko je knjiga izšla, so se ti junaki podali že na nove pustolovščine, namreč konec je odprt. Vprašanje je, a so res našli pravi zaklad, a je še kakšen drugi templarski zaklad ali kakšen sploh zaklad. To, ali so našli še kakšen drugi zaklad in v kakšne pustolovščine so šli in kaj jih vse čaka, pa boste izvedeli v kakšni drugi knjigi in to upam, da kmalu. Hvala, da ste me poslušali in spremljali. Želim vam uživanje ob branju mojih knjig, pa od vseh drugih knjig. Namreč v knjigah se res skrivajo zakladi, verjemite. Hvala.